tu zdaj enega nekega čarobnega nasveta ni. Predvsem nogomet moraš imeti rad, ko znati, moraš biti pripravljen se odrekati, moraš biti pripravljen požreti tudi marsikatero negativno izkušnje, pripravljen moraš biti pretrpeti poškodbo, predvsem pa moraš uživati v igri. Nogomet je še vedno igra, nogomet upam, da bo igra ostal. Za vsem bliščem in bedo osnova je igra in mislim, da je to najpomembnejše v razmišljanju mladega nogometaša. Mislim, to so danes stvari, do katerih je dokaj enostavno priti. Podatki so dostopni po internetu, veliki klubi imajo seveda to urejeno že z strokovnjaki z tega področja. Jasno pa je, da je prehrana zdrav način življenja izredno pomemben in eden izmed faktorjev, ki potem vplivajo na to, kako hitro ali kako kvalitetno se bo igralec razvijal.